Živim tu v Ljubljani že 30 let in skušam uporabljati njeno urbano atmosfero, koliko je mogoče. Ker sem pesnica, iščem precej te inspiracije v samem tem mestnem tripu, v življenju. Torej, jaz sem na lezbični, na homoseksualni sceni že 25 let in tu je neka majhna možnost za neko dostojno življenje. Ljubljana je majhna in toliko manjša je potem tudi gejovska lezbična scena. Ampak vseeno dovolj velika, da omogoča vsaj nek minimalni standard dostojnega življenja. Metelkova je moj nekakšen drugi dom. Tu se nahajamo v knjižnici, eni od metelkovskih knjižnic. Pesniška zbirka Ostani je v bistvu zgodba o lezbični kulturi v mestu Ljubljana. In o tem, kako se v zadnjih letih spreminja, kakšno pozicijo dobiva in je dana v neki digitalni kulturi, ki vpliva v bistvu na spremembe v vsakdanjem življenju, v odnosih, v načinih povezovanja, v politiki, v vseh vidikih. Pesništvo je samo en avtorski medij, ki ga uporabljam. Zelo rada imam to bolj prozaistično ali pa esejistično obliko pisanja. Objavila sem 3 knjige esejev, oziroma 2 knjige esejev in skupaj z dr. Tatjano Grajf zgodovino lezbičnega gibanja v Sloveniji. Torej, moč umetnosti ali pa kakšne okoli izražanja je v bistvu refleksija danosti. Bodi si kritičnosti, bodi si zgolj opazovanja in posredovanja stvari. Zdi se mi ta intelektualna intervencija nujna za kakršnokoli bivanje. Po drugi strani pa pesniška scena zelo, zelo močna. In kar me zelo veseli, ker poezija je nekje vedno na robu tega umetniškega izraženja in pozornosti, ampak v Ljubljani v zadnjih dveh letih je zelo močna pesniška scena in jaz se z veseljem udeležujem. Zelo močen nagib mi je ne samo želja, ampak notranja zahteva, da povem svoje mnenje in predvsem svoje nestrinjanje s stvarmi.